Tukaj praktično polovica teh likovnih del, druga polovica je v Leclercu, ki še bo trajala tudi mesec dni, tukaj bo tudi mesec dni razstava na ogled. Je pa še slik za eno manjšo razstavo, tako da praktično vseh nismo mogli razstaviti na vsaki razstavi. Je pa to, tak, lahko rečem, bolj jagodni izbor. Vidi pa se, da so res različne tehnike, tudi barve, ki so se jih izbirali, so različne. Se pozna to, da prihajajo iz različnih okolij, iz različnih kultur? Ja, no, veže nas eno. Večinoma so akademiki, potem so profesori, precej, mislim, nekaj je tudi ljubiteljskih slikarjev, čeprav to nima veze, ne. Praktično, ko nekoga povabim, niti ne gledam njegov status. Pomembno mi je to, da je dober človek, na drugem mestu so slike, pa eno druženje, ne. Tukaj je različne kulture, ko se srečamo, tako da praktično ti iz shoda se razlikuje od, naprimer, Kuba, naprimer, od Nepala, čeprav sta ona dva kot človeka ful pozitivna, različne tehnike oba dva uporabljata. Pa zaradi tega sem se naučil tudi dosti o njihovi kulturi, nekoga, ko povarim iz neke države, koje prej nisem poznal, se tudi nekaj naučim od tega glavna mesta, te stvari o njihovi državi pa kulturi.